V zdravniškem sindikatu Fides niso zadovoljni s predlogom plačnega sistema, ki ga vlada namerava poslati v obravnavo. Ugotavljajo, da vsebujejo mnoga nesorazmerja, poleg zdravnikov pa so finančno in strokovno degradirane tudi srednje medicinske sestre. Posledica tega je odhodi iz javnega zdravstva. Nekateri so sprevideli, da enostavno neke perspektive v javnem zdravstvu ni in so odločili, da krenejo po svoji poti. Tisti, ki ostajamo, moramo delati več, moramo delati prekomerno nadurno delo, zato da ta sistem še nekako funkcionira. Po Pavhovih besedah predlog ne izpolnjuje pričakovanj. Vlada si je plačilni sistem zamislila brez metodologije. Obljubljali so ključne vsebine v stebrih, a teh sploh ni. Gre za porušeno razmerje med poklici, zaradi dolžine študija, odgovornosti in strokovne hierarhije. Vse to je generiralo val nezadovoljstva med našimi člani, med zdravniki. Lahko povem tudi to, da pravice zapisane v kolektivni pogodbi iz leta 2017, to je zapis, da so standardi in normativi del zdravniškega dela, te obveznosti vlada ne izpolnjuje. Če bi vlada te obveznosti izpolnjevala, poudarja Povh, bi imeli temelje za nagrajevanje zdravnikov in za načrtovanje kadrovskih potreb na oddelkih. Javni sistem še vedno deluje ob prekomernem delu zdravnikov, leto pa je postalo še dodatno obremenjujoče, zato so mnogi umaknili soglasja. To pomeni, da v sistemu manjka toliko in toliko prepotrebnih ur, ki jih moramo zdravniki upraviti, ampak povem vam, da je posebej za tiste, ki so desetletja delali, bom rekel, na etični pogon, to pravo olajšanje. Skratka, čas, ki smo ga prebili mnoga leta na delovnem mestu, se je zdaj nekako prerazporedil več prostega časa in zdravniki smo zadihali. Zahtevajo preprečitev dodatne degradacije pomena zdravniškega dela, ohranitev strokovne organizacijske hierarhije, za vse zdravnike pa pomik za 5 plačnih razredov višje. Povh je izpostavil še nasilje nad zdravniki v javnem zdravstvu. To se nam zdi nesprejemljivo. Po lanski statistiki, ki je objavil eden od medijev, je bilo 700 prijavljenih incidentov, od tega 100 fizičnih. Z vlaganjem podpisov v državni zbor smo naredili prvi korak, vendar menimo, žal vlada očitno tega ne prepoznava kot velik problem in morala bi ukrepati že zdavnej. Stavka sicer poteka že od 15. januarja, pogajanja pa so obtičala. Motnje v obravnavi pacientov nastajajo zaradi odhodov zdravnikov in kadrovskih stisk, še dodaja Povh.